Teleport's ready. Ej. Oh, stari, one tap, easy. Pa, pa sem bila tako, da je moja tu prepozna, da bi jih nam mogla po mojem. Kaj to prepozna? Da bi pač šla prespat njemu, ne, pač da bi tam lahko pej na pejni, lahko bil, ne, ne pa najem ob 22 začel je. Pa kaj brat misli, sorry, znam, jaz bi napisal, mogoče zjutra, ampak vse med popovdne, stari, da še ti lave neke plane, če se no. Pač to je vedno, jaz bi tako osebno naredil, da pač mu popovdne bi napisal, ker že ob 6-7 je prepoznat, ker ne veš, če ima ženska druge plane, ali ne more, stari, pač. Ja, sej, stari. Je tri. O, pizda, ne, ima prta tu. Pop. No, Stari, alo, sorry, samo. Ja sam ih ubio, sam ih vratno.